Dober večer. Hvala vsem, ki ste tukaj. Tu so še stoli od spredaj, da ni treba stati. Ja, torej, preden začnemo s to okroglo mizo, kvadratno mizo, katere naslov je Kaj LGBTIQ plus skupnost lahko naredi za pravno, demokratično in pravično Slovenijo. Samo malo uvoda v to, zakaj bom gostjo in goste bolj skopo predstavil in zakaj nikogar ne bom predstavljal povezanega z neko inštitucijo ali pa organizacijo. Ker nihče od njih danes tukaj ne predstavlja nobene specifične organizacije ali pa inštitucije in zdi se mi, da je to kar pomembno izhodišče, da poskušamo, koliko se le da, odpreti to temo, ki je lahko za marsikoga zelo kompleksna ali pa težka, iz neke, seveda neutralna pozicija ne obstaja, ampak ne pa iz neke pozicije, kjer bi bilo treba ščititi ali braniti ali zagovarjati delovanje oziroma nedelovanje. Ker to res ni namen. Namen je z osebami, ki so glede na svojo izobrazbo, starost, angažma, pač politično aktivne, razmišljujoče in da malo vidimo, kaj mešane generacije pravijo, a je jezik bolj skupen ali ne. Torej ja, začnemo na sredini je Sara Štiglic, politična aktivistka. Zraven nje je Roman Kuhar, sociolog, ki, ko sem ga povabil, je rekel, tako kot ponavadi reče, da ne ve on, če bi, čeprav skozi ful pametne stvari govori in piše. In potem sem jaz rekel, da je vintage aktivist in potem mu je bilo to toliko všeč, da je torej vintage aktivist danes. In vintage pomeni the time that something of quality was produced. Joj. Zraven Sara je Metod Zupan, ki je sociolog in publicist in zraven Metoda je Mitja Blažič, dolgoletni aktivist za pravice LGBTIQ plus oseb. Hvala vsem, da ste tukaj za vaš čas in za vse, kar še boste povedali in povedali. Pa kar začnimo. To vprašanje bo primarno Mitja in Roman za vaju. Danes se bomo nanašali na stvari, ki so se dogajale, ampak v izogib neki romantizaciji preteklosti bi vaju prosil za vajino mnenje, vajino ris, vajin spomin na to, kako je nekoč bilo res. Ker hkrati se na nek način govori, da je vse bilo super in zdaj je vse grozno. Mislim, da ta binarnost ne drži, ampak me zanima, kako sta vidva doživljala sceno in skupnost in kakšen je bil politični angažma skupnosti nekoč. Hvala. Ja, hvala za povabilo in hvala za to oznako, za katero sem slišal, da so se ljudje krohotali in valjali po tleh, ko so videli vintage aktivist. Zdel se mi je simpatično, ne zaradi tega pomena vintage, ampak zaradi tega, ker je bil moj prvi odziv na tvoje vabilo, da o aktivizmu danes nimam kaj veliko zapovedati in da tudi ne želim biti eden od tistih, ko smo bili mi mladi, zaradi tega, ker ko smo bili mi mladi, smo poslušali malo starejše, ki so govorili, ko smo bili mi mladi v 80-ih, ko nas še ni bilo. Ne. Hkrati sem se spomnil na en dogodek, Mitja bo vedel zanj, ko smo bili v Londonu v knjigarni Gaze the World, kjer sta, mislim, da Brane pa Suzana gostovala in potem so bila na koncu neka vprašanja in res je bila akustika slaba in Mozetič je na neki točki rekel, ne razumem, ne slišam, ne vem. To je bolj moja pozicija zdaj že, ne spomnim se več. Veš kaj, v bistvu prva stvar, ki mi pade na pamet, je, da recimo seveda ta razprava glede družinskega zakonika je bila verjetno ne taka največja zgodba, skozi katero smo šli, čeprav
Saj v tem pravnem smislu zagotovo, čeprav so se ves čas dogajale različne zgodbe in različne aktivnosti in različna dogajanja, ampak ta družinski zakonik, saj v tistem prvem delu, pa potem ta prvi referendum, kljub temu, da so znotraj gibanja obstajale razlike, da se nismo strinjali glede vsega, da je bilo mogoče, ne sicer zelo glasno, se mi zdi, da ni bilo te queerovske opozicije, bom temu rekel, v tem smislu, a si res LGBT skupnost želi vstopiti v neko institucijo, heteronormativno institucijo, kot je zakonska zveza, ali mogoče Foucaultovsko želi misliti kakšne druge načine skupnega bivanja, po tej poti teži, seveda nismo šli, tukaj je šla glavnina, vključno z mano seveda, v smer izenačenja, to, kar je bilo pred dvema letoma potem nekako dokončano. Ampak hočem reči, da v najbolj ključnih trenutkih, takrat, ko je aktivizem moral stopiti skupaj v odnosu do zunanje družbe, pa ne je bilo to ministrstvo, je bilo to vlada, je bila to družba kot taka, ne vem, karkoli, mediji, takrat smo zmogli se vsi pred kamerami nasmejati, kot da smo enotni. Čeprav te enotnosti, mislim, da nikoli ni bilo, je tudi, se mi zdi, nerealna na nek način. No, ampak se mi zdi, da smo uspeli te razlike med nami postaviti ob stran v najbolj ključnih trenutkih. Ne spomnim se pravzaprav ni nobenega trenutka, ko bi bil, spomnim se precej trenutkov, ko sem bil jezen na koga. Ampak to so bili vedno trenutki, ki niso bili ključni v tem smislu, da smo bili nek boj, katerikoli že. In zdaj, ker si rekel na začetku, dajmo to brez romantiziranja, slišim sebe, kako zdaj to romantiziram, pravzaprav mogoče na nek način, ampak dejansko je to moja izkušnja. Drugače pa ja, mislim, teh distinkcij starejši, torej je, recimo, da so bila z Mitjo druga generacija aktivistk in aktivistov, prva generacija nas ni razumela, ker oni so že vse naredili in mi pa nikoli, karkoli smo že rekli, ja, to smo mi že v 80-ih, smo vsi rdeče pike dobivali. Potem je bila ta geji, lezbike, zagotovo je tukaj bilo, pa različne organizacije, sam pravzaprav nikoli nisem deloval v okviru nobene organizacije, mislim, blizu sem bil Legebitre pa Dihu, ampak jaz sem bil lociran na Mirovnem inštitutu, ker me je vedno postavljalo neko, Nataša Sukič enkrat rekla, da sem samostojni jahač ali kako še. Ampak je bila na nek način prednost, ker nisem bil upet v ta razmerja. Skratka, vse te stvari, ki mogoče jih tako daleč vidim v aktivizmu danes, so se na nek način dogajale tudi že takrat. Je pa res, da smo vsaj za mojo, ali pa zdaj bom govoril zelo osebno, ampak tako kot sem jaz doživel prvi sestanek oziroma drugi sestanek Legebitre, na katerem sem bil, je ta aktivizem rasel zagotovo iz naših osebnih zgodb, iz našega zelo osebnega pristopa k dilanju z identiteto, z razkritjem. To so bila vsa vprašanja, ki so bila v 90-ih pomembna nam, medtem ko mogoče ta prvi val aktivizma, vsaj toliko, kot sem jaz govoril z Bogdanom Lešnikom, je vsaj na površju se zdel manj identitetni, kot smo bili mi, ali pa kot jaz mogoče razumem naše delovanje kot identitetno, ampak identitetno, vem, da je danes identitetna politika nekaj, kar pribijamo na križ. To identitetno politiko v tem smislu ne razumem kot nekaj negativnega ali pa kot nujno nekaj izključujočega, čeprav se seveda lahko tudi o tem pogovarjamo. In mogoče je bilo nek del nerazumevanja med prvo in drugo generacijo ravno v tem, ker mi smo še safra furali glede razkritja in vsega tega, medtem ko ta prva generacija, mogoče ta identitetno vprašanje se jim niso zdela tako ključna ali pa pomembna zaradi tega, ker so bili sve v tem procesu na nek način že dlje. Drugače pa me moraš bolj konkretno vprašati, za kakšno stvar, tako težko je 20 let v 5 stavkov. Razumem, ampak mislim, da si kar v redu sintezo začel delati. Mitja? Mene dve preambule bom imel.
Prva preambula je, koliko smo lahko iskreni. Kolikor želiš z zavedanjem, da se to snema. Ne, to je bilo retorično vprašanje samemu sebi. In moj odgovor je, ne moremo biti še iskreni. Zaradi tega, ker iskreni bomo v memoarjih, ki bojo šli posthumno. Ne da se biti iskreni v celoti, zaradi tega, ker bi razkrivali zelo boleče stvari, ker bi obujali konflikte, ki so bili težki, in ker bi si strateško lahko ustrelili v koleno. Zato ne moramo biti popolnoma iskreni. Bomo pa probali biti čim bolj in se ne mikam. Ampak saj zase govorim, bom probal biti čim bolj. Druga preambula je ta, da toliko, kakor je aktivistov bilo na sceni od leta 1984 do danes, toliko je interpretacij zgodovine LGBT aktivizma. In v teh interpretacijah je veliko apropriacij. In zdaj ne moramo iskreno govoriti o apropriacijah, ker potem govorimo osebno o ljudeh. Ampak preveč je apropriacij. Jaz bom govoril tako, kot jaz apropriiram to zgodovino LGBT gibanja, v katero sem vstopil leta 2000 skozi eno neformalno skupino Out in Slovenija in potem leta 2003 skozi DIH. Zdaj navznoter. Navznoter vstop na polje aktivizma ni bila nobena dobrodošlica, ampak najprej brca v rt. Stari aktivisti niso bili nič welcoming, saj jaz sem to tako doživljal. Niso nas ujčkali, niso, imam občutek, nas videli kot neko njihovo nadaljevanje ali pa kot nekdo, ki bo nadaljeval to, kar so sami začeli. Ampak se mi zdi, da so nas videli bolj kot nekdo, ki prinaša neke nove ideje, ki so v resnici moteče, ker so v resnici drugačne kot njihovih idej. In prostor znotraj aktivizma na vznotraj si je bilo treba praktično izboriti. Prav izboriti si je bilo treba ta prostor. In je kar nekaj let trajalo, in to so se dogajale stvari, da so recimo te nove organizacije, ki so nastajale, enostavno, ko so omenjali LGBT organizacije, pozabalo omenjati. In taka subtilna izključevanja, s katerim so ti sporočali, da si pač malo drugorazreden, ker si nova generacija. Ker smo trmasti, smo ustrajali in ker pa je bil nek prostor dialoga, to je treba reči, da ne? Ker tudi kritika je odpirala potem prostor, da je nastajal nek dialog in da smo pretresali naše pozicije. Na koncu se mi zdi, da smo prišli na nek plato, kjer smo relativno vse organizacije imele neko legitimiteto. Tak občutek sem jaz dobil in tudi danes se mi zdi, da je to tako ostalo, da so vse organizacije imajo neko legitimiteto. Bilo je en kup različnih stvari na vzven, različnih strategij. Jaz sem pač prihajam iz Brd in iz nekega takega malega kraja in jaz sem že ves čas v prepričanju, da ko imaš ti neko čisto idejo, ki je dobra, in jo prineseš v svet, da bo pač svet to idejo zalival, negoval. In potem prineseš to idejo in to ti popeštajo, to rastlino zbrcajo, strup nalijajo. A ne, ideja je bila pač ja, človekove pravice za vse, enakopravnost za vse, tudi LGBT osebe, tudi migranti, tudi vsi, pač vse to je jasno, a ne, to je neka kulturna univerzalija, to je nek univerzalen dogovor, splošna deklaracija, kdo bo temu nasprotoval. In sem gotovo v resnici, da obstajajo ljudje, ki nasprotujejo temu. Prav obstajajo z mesa in krvi, obstajajo, živijo, so taki, kot jaz. Meni bi to tak šok, jaz še zdaj se nisem pobral od tega. Ne moram še zdaj dobro razumeti, kako lahko ti ljudje, vidim jih, obstajajo, ampak moj mozak ne dojame, da so to res ljudje in da to resno mislijo. Jaz mislim, da moče ne mislijo jih tako resno, moče imajo nek interes, pa ne in ugotavljam, bolj ko sem star, da resno mislijo. To je taka groza. No, in delati s temi ljudmi, za delanje s temi ljudmi je potrebna strategija.
Jaz nisem človek strategij, jaz sem človek, ki ima tam nek cilj, neko lepo idejo, neko čisto idejo in do tega cilja je treba priti in se za ta cilj dela. Jaz nisem vedel, da je treba delati take ovinke, da je treba mal naprej, pa mal nazaj, pa mal požret, pa mal kompromise sklepati, pa mal biti tih, pa mal se umakniti, pa mal biti v prvi liniji, pa mal v zadnji liniji. In vsega tega je bilo v teh letih, odkar sem pač jaz, to je zadnjih 24 let, ne vem, kako je bilo prej, je bilo veliko in je bilo tudi boleče. Pri nekih kampanjah so bile odločitve, ko so bile sprejete na nekem nivoju in smo se mi s temi odločitvami strinjali, ljudje, ki so in organizacije, ki so bile takrat v prvih vrstah, so se mogli umikati v zadnje vrste, ker je pač prevladovalo, je prevladalo recimo en tak detalj, neko mnenje, a ne, da ti aktivisti iz prvih linij pač zdaj se ne smejo pojavljati, zaradi tega, ker delujejo kontraproduktivno. Ma kako lahko nekdo deluje kontraproduktivno, ko zagovarja neko idejo, a ne? Ma ne, zato, ko so preveč radikalni, ko hočejo preveč, ker govorijo, ker so jezni, ker niso dalajlame, ker to moraš vse lepo povedati, vse lepo zaviti v nek celofan. Ti, če si jezen, ti, ne, to ni v redu, to je moteče. A ne, tebe jebajo v glavo cel life in potem moraš biti dalajlama in nazaj tako lepo odgovarjati in nad se razjeziti, nad zgubiti živce, res tako na ksanaks vskos, a ne. To. Skratka, preteklost je bila zelo pestra, zanimiva, o njej bomo najbrž iskreno res lahko pisali enkrat kasneje. A ne? Zaradi tega, ker ta politični boj še vedno poteka. A ne? Tudi če zdaj zgleda, da imamo neko zatišje. Ma to je zatišje pred nevihto. A ne? Zato pač ne smemo še vsega povedati. A ne? Ma bomo počasi, tako bomo stari 80 bomo pisali. In pol... tako, evo, to je bil en, ta, to je bila ena taka impresija. Popolnoma nestrukturirana, ampak pač tako čutim. Hvala lepa. Sara in Metod, moje prvo vprašanje, ki ga nista dobila vnaprej. Kako vama je bilo poslušati zdaj Romana in Mitjo? Se vama zdi, da se kot osebi, ki pa sta vstopili v skupnost, v gibanje na sceno itd. kasneje, se prepoznata v tem, se vama zdi, da se neke podobne dinamike še vedno vzpostavljajo, je jeza sedaj bolj legitimno politično sredstvo morda ali še vedno ne, pač nek vtis. Ta prva stvar, mogoče to, da kot odraščajoč v neki mali vasi na Gorenjskem, je to prva pač vtis, kaj to je LGBT skupnost, prišla skozi neke potvorbe, kot je LGBT lobby. In mislim, da je Mitja tako slikovito zdaj razblinil idejo, da je ta fantazma sploh kadarkoli obstajala, da to ni bilo nekega dogovarjanja med sabo, da bomo imeli nekaj enotno linijo, da vsi smo samo obveščeni, da imamo vsi en telefon v pripravljenosti, da se bomo zmenili za kakršnokoli stvar. Ne, ko sem jaz prišel v stik zares poj z skupnostjo, torej prvič za kaj, Parado ponosa 2016-15 in pa poj, ko sem prostovoljno legibitri eno leto slabo, to je bilo tam okoli 2016-17, sem pa v bistvu ravno Mitjo spoznal tam in za te nas mlade prostovoljce so ustvarjali že zelo, zelo, zelo prijetno vzdušje. In pa takrat se spomnim, da se je že govorilo, da je Roman pa zdaj dekan na filozofski fakulteti in ko sem začel glih študij na filozofski fakulteti, se je vse zdelo, o, kako se pa zdaj nekaj dogaja, pa da smo dober. Pa. Ja, pa smo spet tam. In sem pa v bistvu počasi začel spoznavati te neke notranje razdore, neke fragmentacije znotraj te populacije in skupnosti in scene. Kar se pa tiče drugega dela tvojega vprašanja, kakšne taktike palijo danes, pa absolutno v svet, mediatiziranem svetu videa, ki, in to intimnega videa, ki ga lahko človek snima vsak s svojim telefonom,
neke čustva danes nekaj drugega pomenijo, kot so pa moja, da včasih, ko je treba bilo biti še malo bolj spoštljiv, pa proper, pa vse skupaj javno nastopa, da se te je malo resno, tako da mislim eno in drugo, ampak vse spreminja se mi zdaj. Ja. Ja, tako kot sem ti rekla, evo, pa smo se že zaciklali. Zelo težko izhajam iz neke osebne izkušnje znotraj LGBT skupnosti, zaradi tega, ker nikoli nisem bila dejansko aktivna znotraj nobene organizacije. Torej, vidim pa neke vzorce, kakor je Mitja izpostavil v drugih gibanjih. A ne, vedno so neke stvari, ki jih mogoče zdaj ne bomo javno odpirali, ampak so problematične in so konflikti, tako kot je Roman rekel na začetku, tudi znotraj kolektivov, ampak se mi zdi, da še vedno, ne vem, če sam pogledamo kampanjo za pitno vodo, se znamo še vedno kljub nekim ideološkim razponom stopiti skupaj takrat, kaj treba. Tako da ja, se strinjam z Mitjo, da mogoče nekih stvari danes ne odpiramo in ne poglabljamo konfliktov. Se mi pa zdi, da mogoče, glede na to, da je Mitja izpostavil, da se je določene obraze iz ospredja postavljalo v ozadje, ravno zaradi tega, ker so bili preveč radikalni, da je mogoče zdaj v drugih sferah aktivizma mogoče več tega izpostavljanja radikalnih mnenj. Je pa tako, da kot zunanja opazovalka dojemam mogoče neke LGBT nevladne organizacije še vedno kot tiste, ki radikalnosti ne priznavajo. Se mi zdi, da smo mogoče še vedno preveč diplomatski, še vedno preveč, kot je Mitja rekel, sprejemamo kompromise. Ampak več bomo o tem najbrž naprej, ne? Ker so vprašanja taka. Mislim, da še malo nadaljeval to misel. Treba je sprejeti nek zakon, a ne? Treba je... bilo je treba, kako je v preteklosti to? Treba je bilo sprejeti nek zakon in zato pač rabiš glasove v parlamentu. Tako se v bistvu na koncu zreducira vse na te glasove v parlamentu. Da si nabereš malo sovražnikov. Nobena od političnih strank, ne leva, ne desna, ni LGBT friendly bila nikoli. Nikoli iskreno. Ta tematika je bila cokla vseh. Razlika je v tem, bila, tako sem jaz dojemil, da je levo progresivna stran je deklarativno izražala podporo. Ko je bilo treba spraviti stvar v meso, se je zgodilo, da nikoli ni. Nekaj liberalnih vlad nas je peljalo žejne čez vodo. In vedno je bilo nekaj nenadnega se zgodilo. Skratka, desni so iskreno proti in so rekli nekaj malega vandamo. V tem smislu je bilo meni osebno z njimi laže, ker sem vedel, da so itak proti in da do tam oni grejo, čez ne grejo. In ko sem imel na tehnici pač pogajanja z to levo progresivno stranjo, ki nikoli ni dala nič od sebe, ali pa s to desno, ki bo dala nekaj malega, a ne? Ne vem, do kjerega sem čutil več simpatij, ampak z obema stranema je bilo zelo težko. A ne? Takrat, ko smo zakon o registraciji so spolne partnerske skupnosti, je bil sprejet v 8 mesecih, a ne? Takrat nas je ta Tivadar povabil, da smo prišli tam brati ta zakon in ko smo rekli, da bomo a ne, amandmirali, je rekel, a vi kar, nič ne bomo upoštevali, nam je že tam povedal. Vseeno potem so, a ne? Jaz, slučajno je bilo tako, da sem imel nalogo, da grem na tisto sejo, kjer so bili amandmaji in tam je Luka Vižentin pripravil en tak obsežen govor za men, jaz sem tisto bral, in na dveh točkah so se nas usmilili in so dal noter v ta zrib, mislim, obiskovanje partnerjev v bolnišnicah in odločanje o načinih zdravljenja. Nekaj take dva so na odboru sprejeli kot amandma odbora. Tako da smo bili sicer do konca zraven, nekaj malega so dala. Ne? Skratka,
z obemi je bilo zelo težko, z levimi in desnimi. In tle ni bilo prostora za iskrenost, tle je bilo prostor za politično strategijo. Tle je bilo treba sprejemati strateške odločitve, a ne? In po nekem čudnem mehanizmu je skupnost to zmogla, a ne? Ker zmogli smo, to je sigurno, z bolečinami in ranami, ampak smo zmogli. Skratka, ta prostor političnega je prostor strateškega, to ni prostor naivnih vrednot, a ne? In neke, ni prostor za človečanstvo v resnici, je prostor za nek darvinistični boj in je grozljivo v resnici. In tudi na drugih področjih se mi zdi, da je zelo podobno. Moja izkušnja s tem je grozljiva. Najraj bi šel v brce pri Kožbani koze met in brokoli gojit. Tak občutek imam. Ta družba je obsojena in je grozljiva. In je zelo težko zbrati energijo, da vseeno ostaneš aktiven. Na koncu pol zmaga to. Pri meni zaenkrat na koncu zmaga to. Da ne bomo še naprej. Ne bojo nas kratko poslala, ne, v neko izolacijo. Ker se mi zdi, da smo braniki, da ne gre še v slabše. A ne? Tako da na koncu ne gremo nikamor. Sem hotel nekaj dodati, ampak Mitja je zdaj to že odpeljal na pet drugih koncev. Čeprav se strinjam seveda s tem zadnjim, zdaj si me spomnil na ta prvi referendum, ko sem jaz osebno na neki točki mislil, da se mi je, to je pa zdaj točka, ko se mi je začel mešati. Tako je, ko ne dojemaš več realnosti, ker je bilo preprosto grozljivo, no, tisti pritisk. Ampak prej, ko si govoril o strategijah, ne, in o tem, da je bil kdo kdaj umaknen izpred kamere, oba dva sva bila iz različnih razlogov, ti, ker si bil preveč jezen, jaz pa, ker sem bil preveč strokoven. Ampak v obeh dveh primerih, eno je bilo pri prvem referendumu, drugo je bilo pri drugem referendumu, pa mogoče še kdaj, v obeh dveh primerih je bil to, je bilo to iskanje te strategije, ne, kaj narediti v situaciji, ko ne gre samo za prepričevanje političnih strank, in tukaj se strinjam s tvojo analizo, da, no, ti si rekel, da je bilo lažje z desnimi delati, jaz bi celo šel korak naprej, bi rekel, da so bili desni bistveno pametnejši v, ali pa politično bolj zviti v tem, kaj so počeli in na kakšen način so počeli, ker namreč Janši 2004. oziroma 5. leta ni bilo treba sprejeti tistega zakona o registraciji, ne? Ampak so to naredili ravno zaradi tega, da so zelo jasno, mislim, tako poklukali so vse, tako rekoč, ne? LGBT skupnosti so nekaj dal, to je bilo čas, a smo bili že v EU ali ni, no, skratka, navzven je Slovenija kar naenkrat smo imeli tisto rumeno zvezdico, smo dobili navzven, ne, Janševa vlada je tolerantna, navznoter so seveda zelo jasno, simbolno in pravno razmejili istospolna partnerstva in raznospolna partnerstva, ne, do tega, da recimo ni bilo možno svečano sklepanje partnerskih zvez in tako naprej. Skratka, ta stvar je bila zelo premišljena. Mislim, da na levici nikoli nisem doživel takega političnega pragmatizma na nek način. Ne. Pa hotel sem zdaj nekaj drugega reči, res sem, evo ti star in pozabljam. Te strategije. Ne. Se mi zdi, da če gledam nazaj, če smo kje, kdaj naredili napako, težko bi sodil, da smo delali velik napak v času referenduma, ker mislim, da rezultati niso bili tako slabi, čeprav oba dva referenduma smo seveda v pravnem smislu izgubili, ampak to je bila res, se mi zdi, da prvič v Sloveniji neka manjšinska skupnost postavljena pred dejstvo, da gremo zdaj na referendum, ne, in smo se vsi učili, kaj zdaj to pomeni in kaj to
je potrebno narediti. In hkrati nismo imeli nobene mreže po državi, ne? Medtem ko cerkev na drugi strani, primci in tako naprej, mreža bila postavljena. Ampak tisto, kar bi danes mogoče drugače naredil, je, da bi v prejšnjih korakih, v pogajanjih z levico pravzaprav, bil bolj radikalen. Namreč, kaj se je namreč pogosto zgodil? Včasih smo v luči dobrega sodelovanja se že vnaprej odpovedali nečemu. Ne? Smo že rekli, no v redu, no pa ne bomo zdaj posvojitve, ja se to je pa res tako. Ne? Jo, pa ne bomo trans, to je, jo, moj bog, ne, ne, ne. In je bil to kao kompromisni dogovor. Ampak kaj se je vedno izkazal? Vedno se je izkazal, da ko narediš kompromis že čisto na začetku, ne, gre ta kompromis v politično razpravo naprej in na koncu dobiš še manj od tega kompromisa. Takrat, ko smo, pa nismo pogosto, trmasto ustrajali na celoti, seveda te celote nikoli nismo dobili, ampak več, kot pa če bi že na začetku to celoto v majhen delček dal in rekli, ne, se smo razumni, gremo step by step. Takrat se je seveda, zdaj lahko biti pameten za nazaj, ne, takrat se je zdelo, da moramo step by step, pa takrat, mislim, a ne, Mitja, imamo primer, ko je ministrica jokala zaradi naših reakcij. To so bile, mislim, to so bile že situacije, ki so tako bile, kako naj temu rečem, smo hoteli sodelovati, smo bili na različnih bregovih, nismo bili na različnih bregovih, mislim, tako schizofrena situacija je bila. No? Ampak, če bi dal kakšno sporočilo za naprej, bi ne že takoj sprejeti, mislim, ko gre za človekove pravice, ne takoj sprejeti kompromisa. Ker itak ga boš mogel na konc. Ne? Gli samo to reči, mogoče, ko se kamere ugasnajo. Ne, pa se je bilo javno. Pač, Mitja je bil zelo kritičen na tiskovni konferenciji, na kateri je ministrica sodelovala in je bila, mislim, se po eni strani razumem, prizadeta, ker si je mogoče bila ona res ena od redkih oseb, ki se je iskreno vsaj nekaj časa prizadevala ne, za te stvari in nekaj tudi naredila. Ampak ja, takrat smo bili vsi, mislim, tisto obdobje pred referendumom je, to je res težko opisati, ne vem, to smo bili ko, takole si se me dotaknil, pa sem lahko začel jokati, za čist brez zveze. To pa ne bom povedal. Bila je tiskovna konferenca, ki so prišli izkazati podporo in potem se je začelo pač to pripovedovanje podpore in je pač ministrica opevala pač svojo politično linijo, jaz sem pa vedel, da v ozadju je vse kaj drugega in na neki točki mi je prebilo vse plafone in sem rekel, ni res, a ne, tudi pri vas imate probleme in tudi povedal sem, katere iskreno, za katere sem vedel. In seveda je bila ona tam v hudi zadregi, a ne? Ni bilo najbrž lih mesto za iskrenost, a ne? Kot vidite, da sem se naučil in rečem, da moj iskrenost je veliko. A zdaj vidite, da mi ti jo res ni treba dati pred... In pol pač se je oglasil še nek drugi liberalc, ki je rekel, da tako pa se ne sme z ministrico. In sem rekel, ti pa bodi tiho, ker ste prišli sem, samo zaradi tega, ker se vam barka potaplja. Tako da sem dve fle. Potem je intervenirala Barbara Rajgel in je spravila debato spet na neko decentno raven. In potem po dogodku je ministrica odšla in res v solzah in jo je Barbara tolažila. Jaz sem se opravičil, ampak ne govori z mano takrat naprej. In pa Simon Malevec je prišel do mene vijoličast in rekel, nikoli več ne boš vodil nobene tiskovne konference. In je nisem. Tako. Roma, ti si pa šel. Ti si pa protestno zapustil. Ni te bilo potem. Tudi tega se ne spomnim. Selektivni spomena, ne? V bistvu mi je, Sara, ko si ti odgovarjala na to prvo vprašanje, in dajmo med mislih, to vse je bilo samo prvo vprašanje. In sicer, da ja, mogoče nisi aktivno vključena v neke LGBT organizacije, ampak sem razmišljal, ste pa osebe iz mlajših generacij pa kot bolj ali manj javno out LGBT osebe
zelo aktivne v drugih organizacijah, z drugih področji, kot je okoljske pravice, kot so kulturne politike itd. itd. Me v bistvu zanima, torej iz vaših mnenj in vaših perspektiv, kaj menite, ker nekoč na začetku, prva parada ponosa itd., se je gibanju, LGBT gibanju, ful bolj priključevalo več drugih gibanj. Razumem, da je to delno bil tudi produkt časa in 90-ih itd., ampak imam občutek, da se je to na nek način malo razvodenelo in me zanima, če se strinjate s tem, če se ne, kako vidite umeščenost, v bistvu, a vidite razlike umeščenosti LGBT gibanja kot gibanja znotraj drugih manjšinskih gibanj in gibanj za človekove pravice in kakšne izkušnje imate sami s tem? Pa jaz nasploh pogrešam neko interdisciplinarno, če lahko tako rečem, povezovanje. Se mi zdi, da smo v različnih kolektivih zelo navajeni delovati samo znotraj svoje skupnosti in dokler nam voda ne teče v grlo in dokler ne gori vse, se ne znamo pravilno združiti. Tako da, I guess, da enako velja tudi za LGBT skupnost. Si predstavljam, da bi bilo mnogo bolje, če bi se znali za, ne vem, proti protest v soboto, ki je bil pohod za življenje, zbrati različni kolektivi iz različnih smeri, ki zagovarjajo pravice ali manjšin ali pa pač nekih drugih družbenih skupin, ki so pač deležne razno razne represije, recimo ženske. Ne? Se pravi, jaz pogrešam to, da bi znali premostiti te neke svoje ideološke zadržke do drugih in da bi se znali združiti, ker na koncu mislim, da imamo itak vsi skupno točko. Ne? Mitja je govoril o boju za človekove pravice. At the end of the day je to vse to. Ne? In tudi s tem dobiš maso. Ko gradiš svojo skupnost in jo potem širiš in potem nas je na ulicah več, nas je v javnosti, v medijskem prostoru vedno več, tudi dosežemo tiste nam najbolj oddaljene družbene pore. Ne? Mene sicer ni bilo tam čist na začetkih, ampak kakor sem bral, recimo Nataša Velikonja, ki je pisala, da že za prvo torej, obvoznica mimo homofobije 2001, da nestrpnosti, sorry, ja, res je, se je izbrala pač vsa alter civilna scena, medtem ko pojena ta drugi je pa ni bilo več. In sem se ful sprašal, zakaj je temu tako. Ampak mislim, da boste kolega Vintič aktivista znala bolj povedati. Ne, ampak se pa strinjam tudi Saro, da je, kako dan danes pa skupaj zbiti vse te različne interesne skupnosti za mobilizacijo v nekem skupnem gibanju, boju ali pa karkoli, bodi si pod dežnikom človekovih pravic, bodi si razrednega boja ali pa karkoli tretjega, v navezavi na LGBT skupnost se mi zdi, da bi pač, da je na neki točki ravno z v boju za doseganje enakopravnosti na ravni, kar se tiče predvsem poroke, posvojitev in drugih bonitet, ki pridejo tukaj zraven, nekak identitetna kategorija bila ta prava smer, s katero se je probala zapopasti to zadevo, ampak zelo, kakor pa, če bi hotel še eliminirati neko diskriminacijo in vse druge stvari, ki še ostanejo, tukaj malo preskakujemo vprašanja, z pravno potrditvijo spola, za predpovedjo konverzij in tega se pa more povezati LGBT gibanje z nekim splošnim feminističnim gibanjem, ker je vprašanje spola tisto, na podlagi katerega smo diskriminirani, na podlagi katerega se še naprej čuti neenakost znotraj LGBT skupnosti in širše. In na podlagi česar se tudi potem ljudje oddaljujejo od tega gibanja, dan danes predvsem pač straight moški, ki pač se jim zdi, da niso del tega, da je nekaj na podlagi tega, da so moški in da so straight, da jih družba izključuje in podobno je pač treba preusmeriti, po mojem, da fokus. Ja, jaz se ne bi čist strinjal s tem, kar si zastavil kot tezo, da je pri prvih paradah bilo več te, tako kot je Sara rekla, interdisciplinarne perspektive. Prva parada
Bil sem pri prvih osmih, sem sodeloval kot organizator, soorganizator in pri prvi paradi smo dejansko vabili vse te ljudi, ki so tam govorili, ne vem, kdo vse je še takrat govoril. In ta parada, prva parada, ki niti ni imela parada ponosa, ampak ne, obvoznica mimo nestrpnosti, je bil nek tak politični manifest tisto poletje, ko so se tudi rasistični napadi zgodili na Belino, če se spomnimo, v Ljubljani. In to je nekako rezultiralo v tem, da je bil ta pohod mimo nestrpnosti kulminacija nekega protesta, ki je bil izvorno res, da organiziran strani LGBT skupnosti oziroma Buzija takrat, ker je obstajal OZI, Urad za intervencije. Potem pa je res od druge parade naprej, ne, pa je to ves čas bila zelo LGBT, ne, zadeva. In se mi zdi, da potem kasneje, ko jaz nisem bil več toliko zraven, da je na neki točki, ko je Parada ponosa kot organizacija začela delovati, da je malo bolj spodbujala, saj v naslovih ali pa v pozivih, to sodelovanje z drugimi. Koliko je dejansko do tega prišlo, ne vem. Vem, da smo se enkrat celo dogovarjali, kako so že bili tisti delavci, katastrofa, kuhar, da se ne spomniš. Nekaj taga, ja. Da mi pridemo na njihov protest in oni pridejo na naš protest, pa tudi ni bilo lih zelo uspešno sodelovanje. Tako da, ves čas je ta ideja obstajala, to, Sara, kar si ti rekla, absolutno drži in mislim, da je nekako ves čas bila ta želja ali pa potreba, ne, realizirali se je pa mogoče to manj. Čeprav po drugi strani pa, če gledam širše, ne mogoče samo Slovenijo, zdaj ta antigenderska gibanja, ne, gibanja proti ideologiji spola, pa se mi zdi, da na nek način feminizem in LGBT majhen bolj tesneje povezuje zaradi tega, ker gre, ne, pravzaprav je to napad na oboje in še na koga. Ne. In v bistvu v tem močnem napadu mogoče do tega sodelovanja bolj prihaja. Čeprav ne moram reči, da feministične organizacije niso podpirale parad ponosa ali pa našega delovanja, takrat, ko je bilo pač to potrebno. Ko zdaj praznujemo 40-letnico aktivizma in se učimo o tej zgodovini, nimam tega izkustva, torej do leta 2000, od leta 84 do 2000 mi manjka, ampak ko zdaj poslušam te, recimo Suzane Tratnik, Natašo Veliko, Natašo Sukič, Tatjano Grajf, Braneta, Mozetiča in tako naprej. Razumem, da v 80-ih letih je bilo LGBT gibanje del teh novih družbenih gibanj, a ne tega, te pluralizacije, tega pluralizacije Slovenije, tega izstopa iz enopartijskega sistema, iz enoumja in tako naprej. In je tam bilo delovalo močno povezano z drugimi družbenimi gibanji. Len tebe, če mi boš potrdil, da je tako ali ni, tako razumem. In zdaj, potem s časoma, se mi zdi, da se je LGBT gibanje malo bolj nekako osamosvojilo, okrepilo in malo so tudi upadala ta sodelovanja mogoče. Jaz mislim, da z LGBT tematikami ima ogromno ljudi nelagodje čuti, a ne iz drugih družbenih gibanj, da je to neka tematika, ki jo je pač nerodno za popast in vsi malo zardevajo, pa v tla gledajo, pa mencajo. Ni tako, a ne, ene teme so bolj hvaležne, recimo vprašanje invalidnosti, tle nimaš recimo takih nelagodij, dokler ne začnemo govoriti o seksualnosti. Ampak LGBT teme, a ne, so take, ki sprožajo to nelagodje. Se mi pa zdi, da se zdaj spet vzpostavljajo te povezave in na različne načine. Eno gotovo je, da je parada začela s temi drugimi temami tudi in to mi je zanimivo, da je začela tako bolj interdisciplinarno, naslavlja tudi druge teme.
v okviru teh glasu ljudstva med epidemijo, se mi zdi, so različna družbena gibanja spet skupaj stopila, v okviru teh referendumov so različna gibanja skupaj stopila in se mi zdi, da se nekako zdaj vrača to sodelovanje malo bolj. Se mi zdi, da smo spet pred tem, da, da se to povezovanje intenzivira. Tako. Ker je skupen sovražnik. A veš, takrat, ko imaš nekega skupnega sovražnika ali pa te nekdo ogroža, takrat se te skupine povežejo. A ne COVID, pa te politike in podobno. Je pa res, da LGBT skupnost je bila pa dolg časa v tem boju tako sama, ne, za posvojitev ali pa istospolne poroke in je bila ta podpora mogoče deklarativna, hkrati pa ne preveč zaradi tega, ker itak od 90-ih naprej je bila ta institucionalizacija in NGO-izacija in pa si odvisen od projektov, pa od denarja, ki ga dobiš, pa ne smeš preveč na glas kritizirati tistega, ki ti denar daje in tako naprej in tako naprej. Skratka, rabeš dobiti po glavi, pa se pa še s kom združeš, da se skupaj borite. V bistvu ste mi tudi odgovorili na vprašanje, ki bi bilo naslednje, in sicer ali so torej LGBT gibanja nekoč, pa ja, smo slišali tudi na različne načine doživljate, kako so se upenjala v druga družbena gibanja in se mi zdi tako zelo pomembno, da ves čas, ko govorimo danes in razmišljamo in poslušamo, imamo v mislih, da dve perspektivi lahko so obstajata tudi iz tudi o nečem, kar morda ni bilo. Torej, two things can be real at the same time. Tudi, če ni nujno, ne iščemo neke ene validne resnice. Ampak ja, sklepam potem, da je šlo res bolj za to, da so bile ta združevanja, da so bila reakcije, ne pa neka proaktivnost, v kateri pa se mi zdi, Sara, da pa ti pozivaš, no? da bi se jo bolj, da je potreba po njej. Ja, meni se zdi vse tako, če pogledamo zelo v praksi deluje tako, da v bistvu na protestih, različnih protestih vidiš ene in iste obraze. A ne? Jaz prej na protesti točno pričakujem, da bom tam videla točno določene ljudi, ki delujejo v različnih kolektivih. Skoraj to je tudi ena pomembna točka, ne vem, kaj se mi zdi res pomembno, da govorimo o tem, da so ljudje že na meji zgorelosti, a ne? Ker delujejo v različnih kolektivih, glih zaradi tega, ker se toliko razdvajamo in samo v nekih specifičnih situacijah stopimo skupaj, sicer pa pač vsak deluje ločeno. In tako, kaj si ti prej rekel, se mi zdi, da res pozabljamo na to, da je to nek skupen ali razredni boj, ali je to pač pod, kako se rekel, dežnikom človekovih pravic. Tako da ja, ampak se mi zdi, da vseeno se vidijo različne organizacije, gibanja pod, zdaj se malo pletam. Skratka, se mi zdi, da so vsi prisotni na različnih protestih, ampak ja, meni manjka ta moment mobilizacije lastne mreže. Torej, da mi toliko razumemo, da je tudi druga tema pomembna za nas, da uložimo ves trud v to, da privabimo svoje somišljenike, ljudi, ki so v naših kolektivih, da se dejansko udeležijo protesta. Prav nič ne pomaga, če recimo vidimo 3 člane Mladih za podnebno pravičnost na Paradi ponosa, če ni vmes še tega momenta, kjer probamo še ostale spodbuditi k temu, da pridejo na Parado ponosa. To sem mislila. Ja, se prej sem hotel vprašati, pa sem si potem rekel, ne moreš to niti tako reči. Glede, recimo, bom uporabil ta primer, povezovanje torej LGBT skupnosti in feminističnega gibanja, ne? Pa se to bi moglo biti eno gibanje. Ne? In že ta fragmentacija, ki jo mogoče delamo v nekem momentu, zato da lažje komuniciramo, ali pa da lažje mislimo, ali pa da se lažje osredotočimo na nekaj, ampak
Ja, tako kot je bilo rečeno, če ni zauzemanje za osvoboditev vseh spolov cilj, potem tudi ne vem točno, kaj vsi skup delamo v resnici. Ja, gremo dalje. In sicer ob snovanju tega dogodka sva z Barbaro Rajgl precej govorila in eden od povodov je tudi bil, tako kot je tudi pisalo v opisu eventa, da pa je v zadnjem, predvsem desetletju, na področju LGBT organizacij vseeno zaznati veliko več internega delovanja, mnogo pretvarjanj v neke storitvene in navznoter obrnjene dejavnosti in nikakor ni namen, da načenjamo legitimiteto teh dejavnosti. Me pa zanima, kako vi to vidite? A to vidite kot ostajanje v coni udobja? A to razumete kot nek odziv na vse pritiske populizmov in političnega delovanja, ki se vedno bolj zaostruje in je zato še toliko bolj treba vzpostavljati še bolj zaprte, varne oziroma varnejše prostore? Kako razmišljate o tem? Lahko začnem jaz, sicer ne zaradi tega, ker sem bil tam, ampak sem bral, da je pač 85. leta je Magnus izdal ta prvi gejzin, v katerem so napisali, da je pač njihovo poslanstvo dvojno, je pač usmerjeno navzven in navznoter. In mi je bilo fajn, da je v bistvu že takrat začrtalo to, tudi na slovenskem, tako rekoč delovanje navznoter kot pri ozaveščanje, ustvarjanje varnega prostora, opolnemočenje in potem načeloma tudi naj bi bila mobilizacija ena izmed teh strategij oziroma potem subjektivacija politična in podobno. Navzven pa seveda pač ja, delovanje na javnost, aktivizem usmerjen v vidnost in v vednost. Medtem ko že kar sem jaz prišel, se mi zdi v Ljubljano, je zgledala zadeva malo drugače, namreč da je bilo veliko teh majhnih organizacij, vsaka namenjena nekak neki malo bolj specifični populaciji, predvsem z nudenjem varnega prostora, sogovornikov. Organizirali se je seveda zmeraj neke evente, nudilo neko podporo, pomoč in se je povezovalo tudi med sabo, ampak že takrat sem bil na neki anketi, ki jo je ena profesorica iz faksa vodila, in spoznal sem že, kdo točno je bil zraven mene na tej fokusni skupini, ampak je bilo rečeno, kot da vsi zdaj pripadajo eni organizaciji ali drugi in da pač ni tega skupne zavesti, da pač vsi pripadamo tej isti skupnosti in sceni. In se mi zdi pač zelo pomembno, da to imamo, ampak je pa res potem to, kar je Sara prej rekla, da smo pa nekako vsi se udobno namestili v te neke zadeve. Kaj pa poje pomeni, da se nikoli nisi ali pa da si letel nad temi predalčki, je pa drugo vprašanje. Kaj lahko danes še ponudi potem ena organizacija? Tega odgovor zaenkrat nimam. Lahko da se kaj skristalizira tekom debate ali pa iz publike, ampak... Jaz sem odraščal v 80-ih in... v 80-ih in 90-ih in v resnici moje družinsko okolje in moje šolsko okolje v osnovni in srednji šoli o LGBT tematikah mi ni ponudilo nič. Razen pejorativnih, grdih, perverznih podob, nečesa, kar jaz zagotovo ne bi želel biti, sem pa vedel, da to sem. In v resnici ne vem, kako danes odraščajo mladi. Jaz sem bil po tem obdobju odraščanja v družini in po šolskem sistemu poškodovan. In sem rabil varen prostor, kjer bi rabil prvič slišati, da sem ok. In vse mi je že psihiater rekel, da sem ok. Ampak to je malo premalo, ne?
Rabil sem skupnost, rabil sem svoje ljudi, rabil sem se pogovarjati z ljudmi, ki so čutili podobno, rabil sem nek space, kjer sem lahko bil kar sem, brez strahu. In to sem dobil gotovo na Legebitri, takrat še v okviru šova, na teh skupinah, za pogovore o različnih temah. In tako zelo preprost mehanizem, ampak je zelo deloval. Jaz sem takrat najdel skupnost in te skupnosti ne želim več nikoli za nobeno ceno zgubiti. Ker mi je prinesla to, da so se mi rane zacele, to, da sem začel ceniti samega sebe, da sem se začel metrati in to, da sem lahko začel razvijati tiste druge potencijale, ki so jih moji vrstniki lahko že razvijali od vrtca naprej. In ta zaostanek bo pač doživljenjski, oziroma do smrtni, mi mogu reči. Skratka, ta zaostanek nikoli ne prideš na nulo, a ne? Ta zaostanek se vedno pozna. In zato so mi dragocene nevladne organizacije, ki delajo na teh varnih prostorih in všeč mi, da jih je veliko, zato, ker vsaka nudi neko svojo nijanso in imajo ljudje danes možnost izbire, kam se želijo umestiti. To mi je zelo všeč. To sem hotel reči. Potem sem hotel še nekaj reči, ampak več ne vem kaj. Tako da bom moče se spomnil. Ja, jaz bi dodala, da se mi zdi, da vsaj meni je pozitivno, no? To, da se recimo v tem trenutku fokusiramo na našo notranjost in gradimo skupnost, ravno zaradi tega, kar ti govoriš, Mitja, da se čutimo nekje, kot da pripadamo neki skupini. In šele takrat, ko imamo to neko varno zaledje, ko vemo, da so okoli nas ljudje, ki se počutijo podobno kot mi, ki morajo čez podobne stvari v življenju, nam bo lažje iti ven iz našega mehurčka. Če nimaš tega varnega zaledja znotraj svoje skupnosti, zelo težko sploh stopiš s svojimi težavami ven iz svojega mehurčka. Spomnil sem se. To je bil en del, a ne? Ta intimni del varnega prostora za me in za pač izgradnjo sebe, a ne? Za, no, da sem lahko normaliziral svoje življenje. En del aktivizma. Drugi del aktivizma je politični aktivizem. In tle so bili eni veliki cilji. V 80-ih izgraditi skupnost okrog kulture. To je meni še zdaj genialno. Da so se ljudje spomnili, da so okrog kulture zgradili skupnost. To je tako neverjetno, da bi se mogel zmisel, če ne bi bilo to res se zgodilo. Mislim, tako noro se mi zdi, da so izbrali ravno umetnost in ravno kulturo in film in knjige. In ko pogledam, da doma imam eno pač omaro, kjer pač nabiram te. Jaz sem malo obseden z LGBT tiskom, skupnostnim tiskom. Tle je tudi ful zanimivo. Na začetku so bili fanzini, zdaj so spet fanzini. Ogromno nekih publikacij je nastalo, ogromno knjig. Se spomniš, Roman, jaz sem te enkrat na mreži. Smo imeli neko mrežo, neko mailing listo, spraševal, ma katere knjige treba prebrati, da si lahko, da zveš čim več o tem? In ti si mi rekel, ma ne vem, kjere knjige, pač bereš. Kaj ne ti zdaj naredim? In zdaj vem, kjere knjige, ker imam tri police knjig, ki so izvirna avtorska dela, ki so prevedene knjige. Mi imamo tako kulturno produkcijo, ki nam jo lahko vsi zavidejo. Mislim, mi danes, če ti odraščaš kot LGBT osebe in sam začneš brati naše založbe, ti zraseš v, ne vem, Einsteina, LGBT Einsteina. Ne, skratka, noro je to res. In ta cilj so dosegali. A ne? To je bil ne politični cilj izgradnje skupnosti. To res noro. Mi smo na to prišli. A ne? Potem so imeli še en cilj, antidiskriminacija, dovoljenje, da sploh lahko obstajamo, a ne? Znotraj teh evropskih prizadevanj. In ta politični cilj tudi so dosegli. Imamo zelo dobro antidiskriminacijsko zakonodajo, razsuta je ta antidiskriminacija po vseh zakonih. Malo šepamo z uporabo in aplikacijo, ampak imamo osnove in jo lahko uporabljamo. Potem smo imeli ta 35-letni cilj, od katera smo vsi že crkavali in nismo več mogli videti teh družin in porok in posvojitev, ker je pač gibanje izčrpalo 35 let, je delalo za to, da se je to premaknilo. Vse smo probali in politično in pravno in skakali smo na glavo in ta cilj je dosežen bil tudi.
In zdaj, zdaj se mi zdi, vsi ljudje, veliko ljudi, ki je delalo na teh ciljih, je zdaj se malo razbežalo v, kako bi rekel, socialno bolj varne poklice, ker ne moreš pa celo življenje biti prekerca, ne? In je, se mi zdi, prišlo do ene take krize, a ne? Ko je, no, namesto krize, rečemo, da je prišlo do časa za refleksijo. Ko se morajo spet sintetizirati ti cilji, ma jih vemo, a ne? In spet se je treba nabrati, zbrati, a ne? In potem še en tak ruker, a ne? Tako. Dobro. K temu zdaj težko še kaj dodam, ampak dejstvo je, da te aktivnosti, ki so usmerjene proti skupnosti navznoter, so ključne in temelj za politično delovanje. Z Mitjem imava tukaj zelo podobno izkušnjo. Mislim, jaz sem tudi prišel na Legebitrin prvi sestanek zaradi tega, ker sem se hotel družiti, sem hotel pač ne biti edini gej in the village, če ne še več. Ne? Ampak potem pa že na drugem sestanku sem bil pa kar že politični aktivist, malce heca, ampak zelo hiter je bil ta preskok narejen pravzaprav. Ne? Ampak sočasno je, sta obe dve poti potekali in ta notranje, to delovanje navznoter, tudi ne nazadnje to, da smo se mi dobivali lahko tudi samo na pijači ali pa kaj podobnega, se mi zdi, da so bili to zelo pomembni momenti v tem, da smo drug drugega lovili, da smo potem lahko politično na nek način delovali. Hkrati se mi pa zdi, da smo zelo hitro, pa ne vem, nikoli nisem čisto dojel, kako smo ta politični moment hitro vzeli kot večji in pomembnejši od nas samih. Kaj s tem mislim? Spomnim se, to sem že večkrat povedal, kako sem stopil na Tatjano Grajf, sva vodila tisto prvo parado ponosa. Ne? Jaz zakaj nisem bil javno out, nisem bil niti še, no doma sem že bil, ja. Ampak takrat je Nataša veliko ne rekla, ti boš vodil zato, ker delaš na radiju, znaš govoriti. To je bilo to. In sploh ni bilo prostora za kakršne, mislim, jaz sem v sebi crkavo od strahu, ampak hrati sem vedel, da ne, to je pomembno in to je treba narediti. Mislim, da je to bil rezultat teh notranjih aktivnosti, te skupnosti, ki je bila ustvarjena. Ampak tvoje vprašanje sem mogoče bolj razumel v luči tega, da so te nevladne organizacije zdaj postale klasične nevladne organizacije, ki zaposlujejo ljudi. Mislim, recimo, spremljal sem Legebitro, kjer je, mislim, da je bil Simon prvi zaposlen, ko je odšel, je bilo, ne vem, 10 ljudi ali koliko zaposlenih. Ne? Skrat, in seveda so projekti in podobne stvari. In ti projekti seveda zahtevajo poročila Evropski komisiji, ne vem, komorkoli financerjev in nekaj je treba narediti. Ne? In precej se mi zdi, da je teh projektov, ki so usmerjeni proti skupnosti, v tem smislu je tega lahko več ali pa se mogoče zdi, da je tako, ampak ne vidim, skratka, mislim, da ta potreba obstaja. Po drugi strani bi pa tukaj opozoril, da je naša generacija verjetno sfalila, mogoče pa ta, ki prihaja za nami, vendarle ne bo. Nam se je zgodil ta klasični gejovski moment, po 30-ih te pač nikjer ni več. Ne? In Mitju tukaj sicer kapo dol, ker se in se je trudil, ne, in dela nekaj na tem skupaj z Dihom, tako kot razumem, da bi pritegnil generacijo 50+, ampak mi smo zdaj že tako na kauču doma in težko je prijeti v Ljubljano. Nismo bili, se mi zdi, da več socializirani ali pa mogoče tisti, ki smo aktivistično delovali, bi še prišli, ne, širše skupnost pa ni v tem smislu. Na neki točki, ja, dobiš službo, začneš neko drugo življenje in se to nekako izgubi, pa seveda ne hodeš več v Tiffany, ker ne moreš, ob 2 zjutraj se šele začne žur, jaz takrat že spim, ne morem. Ne? A veš, to, ne ti se, kar smej, se boš videl, zelo kmalo.
prihajate za nami. Ampak hočem reči, mi je žal, ker vidim v tujini, pa vendar, vsi se smejete. Čakajte, se pa vsi boste 50 stari vam že. V tujini vidim več te uspešne socializacije tudi v starejših letih. No, in tukaj se mi zdi, da je manko, da je jasno, da teh aktivnosti ni toliko, ker v teh organizacijah tudi ne delajo 50 in več let starejši stari posamezniki. Mogoče o tem ne razmišljajo. Ni to kritika, bolje identifikacija enega gapa, no, ki ga je še možno mogoče zapavent v tem smislu delovanja navznoter za skupnost. Ampak se mi zdi, da moja generacija v tem smislu izgubljena, zdaj se bo to spet slišal tako katastrofično. Pri mlajših generacijah je treba ta dolgoročnost, kako to narediti, ne vem, ampak to dolgoročnost me sedi na tem bolj delati. No. Se ta storitvenost organizaciji načeloma tudi pokriva marsikaj od programov za krepitev duševnega zdravja, telesnega zdravja, program preventive za spolno prenosljive okužbe, druge stvari, marsikaj, kar bi v bistvu država mogla delati. Ne? Oziroma država, ja, to dela, ampak je tako zelo cis in heteronormativno in tako zelo ne LGBT vključujoče, da se osebe pač izogibajo tem storitvam ali pa tam doživljajo celo diskriminacijo, posmeh, nadlegovanje itd. In se sprašujem v bistvu, kje. Torej, na eni strani so LGBT organizacije v bistvu na nek način morda celo ujete v izvajanje nekih storitev, za katere vejo, da če jih one ne bodo, da jih nihče ne bo na vključujoč način. Na drugi strani pa poskušamo vseeno, vsaj koliko vas slišim in tudi sam bi želel to misliti, kljubovati kapitalizmu in imeti v mislih razredni boj, ampak potem so pa projekti in NGO-izacija in ujetost v kazalnike in razmišljanja o vedno več korporativnega sodelovanja, kar tudi vidimo v organizacijah in je zelo, zelo pač kam? Kako? Vem, da to je zelo težko vprašanje, ker v bistvu je to kompleksno, ampak res, kje je tu potem ta politični naboj, katerega se je treba oprijeti in s katerim iti dalje? Skupnost rabi 3 sugar daddyje, ki bodo cash dale in je to to in potem lahko mimo projektov. Začnimo naštevati imena. Imamo ene 3 sugar daddyje potencialne, a ne, ki ne želijo slišati o skupnosti, ki je preveč. Jaz imam pač res zelo ambivalenten odnos in ne vem odgovora na to vprašanje. A ne? Konec kapitalizma bi prinesel tudi konec tega simpatiziranja s korpo aktivizmom. Ampak na eni strani, recimo, ko sem gledal to reklamo za najbolj vključujoča reklama za zaposlitveni oglas enega gospoda, ki je tam na gejmu na prvi strani, se ne spomnim imena, ki je out and proud in ki je res je taka reklama, da padeš dol, ne, lahko bi zgleda znanstvena fantastika. Ljudje delajo v podjetjih in na eni strani razumem, da želijo imeti vključujoče okolje za to, da lahko delajo v teh podjetjih, da se pobrigajo, da ne vem, recimo moj partner deluje v enem takem okolju, kjer so kukor vključujoči, ampak vidim recimo, da imajo težave s to vključujočnostjo. In ko vidiš, recimo, težave imajo zaradi tega, ker ne znajo misliti drugo kot cis in hetero. No? In zaradi tega, ker lahko mislijo vsake tele 40 mučenikov in
najrazličnejše druge Marijine vnebovzetja. Ne znajo pa razmišljati zunaj Pride-a, tudi kakšno drugo stvar. Ne? In potem prije tako, da enkrat na leto mogoče so smuti poimenovani po aktivistih, mož me bo ubil, po aktivistih, ni pa res tistega, ni pa res tisto iz srca, da vidiš, a ne? Smuti z našimi imenimi. Ne, dač smuti. Zakaj sem to povedal? Sem rekel, da ne bom iskren. Skratka. Na eni strani si želim okolje, ki je vključujoče, kjer sem lahko kar sem, moje delovno okolje, da je tako, kjer razumejo ta vprašanja, kjer so podporni, kjer ni issue-ov, kjer lahko prideš na, s svojim partnerjem, kjer si lahko kar si. Rabimo to, a ne? In zato v tem smislu rabimo, si mislim jaz, lepo je videti v izložbah, a ne, junija, vse mavričasto. In žalostno mi je, da pri nas pa ni tega toliko, a ne, po eni strani. Potem vidim, da pač ta ista podjetja, a ne, potem se spopadaš to, a ne, ta ista podjetja, druge manjšine ne jebejo v resnici, a ne, oziroma jih jebejo. In je grozljivo, a ne, ker to isto podjetje, ki ti slavi mavrico, na drugi strani jemlje vodo, na enem drugem koncu in prekarizira in otroško delo in tako naprej. In potem je tudi skupnost naša tako razdeljena, da imamo, jaz jim pravim, circuit boyse, a ne, te cis geje, ki bi radi malo bolj, a ne, prinašali to tudi na parade ponosa in to je povezano tudi z več zabave na parade ponosa. In na drugi strani bolj kvirski del gibanja, ki želi biti kritičen do teh vprašanj. Kako zaključiti, da bom izpadel pametno? Ne vidim pa nobenega dialoga med tema dvema stranima. In mogoče bi bil prvi korak, da se začnemo pogovarjati, da se legitimiziramo, kako se reče, eden drugega. Da razumemo, da so taka vključujoča okolja ok, oziroma potrebna, oziroma da ljudje rabijo to in da na drugi strani oni vidijo, da ta kritika je upravičena. A ne? Da začnemo mi med sabo komunicirati. Ker zdaj je tako, da imamo na eni strani circuit gajse, circuit je ta je zabava, a ne? V circuit, ja, ne znam pač dobro izrečen, tako kot Italijani, malo circuit. Skratka, ker živim v Trstu in se učim za mejščine. Skratka, imamo te, a ne, ki so frustrirani in ne vidijo svojega prostora na paradi in ni zabave in ni kamionov in a ne, vse, kar vse najbliže, ko pridejo, je to, da zorganizirajo, da spustijo to zastavo, a ne. Nimajo prostora in na drugi strani imamo pač bolj kvirovske pristope, ki zaenkrat so malo bolj, se mi zdi, pri poziciji moči, saj kar se tiče recimo parade. Ni pa teh prostorov izmenjevanja, ni tega dialoga, ločeni smo med sabo, no, in vidim frustracije na eni in na drugi strani. Ne vem, kaj je odgovor, a ne? Ampak čutim pa potrebo, da bi nastal nek prostor, kjer se lahko te stvari tematizira. Da jaz povem tem... Circuit? Kako je? Dobro. Tem gajsom, kaj je narobe, a ne? In da oni povejo meni, kaj si želijo in zakaj, a ne? Tako pa je, ostaja, a ne, zdaj vidimo, Legebitra je začela nek program, Business Rainbow, a ne, in ja, in to pač ostaja na nivoju zgražanja, ni pa nobenega prostora, ker bi, dajmo se o tem pogovarjati, a ne, kaj je to za program, lahko analiziramo, lahko se pogovarjamo, zakaj nastaja, a ne. Otujujemo se, to mi ni všeč. Želel bi si eno okroglo mizo, na katerem bi sedeli circuit gajsi in kvirovski aktivisti in bi se pogovarjali. Ne? Se lahko kregamo, se lahko kregamo, polepijemo pijačo skupaj,
kregamo se vsebinsko ne ad personam, to je super, a ne, ampak manjka nek tak kreativni prostor, dajmo se zrausat in pač neki, pa se damo dol, in pol nastane nekaj kreativnega. To. O moj bog, Sara. Ja, nek ta tipičen primer je bil letos na Prideu, a ne? Smo imeli na tem srečelobu, si dobil darilo in presežam, kupila sem 5 srečk. V vsaki vrečici z darilom je bila Nivea Rainbow kremica. In at the same time, ne vem, Gibanje za pravice Palestincev odpira temo, da je Nivea soodgovorna za genocid v Palestini. Ampak smo na to pozabili in smo spet pozabili, da je to nek naš skupen boj, ampak dokler nas sponzorirajo, pa dokler pinkwashajo javnost in so luškani svojimi mavričnimi simboli na promo materialu, potem je pač očitno oproščeno vse ostalo, kar delajo zraven. In tukaj prije tudi prekarizacija in izkoriščanje in onesnaževanje v tujini itd. Sorry, predvsem pesek v oči, no, ali kako bi drugače rekel. Ne, bi se navezal na to, kar si ti rekel, Mitja, da pač meni se pa zdi, da se res ful pogovarjamo in da se samo pogovarjamo. Mogoče ne najbolj produktivno pogovarjamo, ampak očitno smo v nekem tem momentu refleksije. Med tem, ko ne vem, ali čakamo nekega novega sovražnika, ki bo spet ukinil neko pravico ali svoboščino, da bo treba se spet mobilizirati okoli tega. Res upam, da ne bo taka kriza, da bo pač terjala neko spet kolektivno znotraj skupnosti, ampak ta druga stvar je pa, ja, ta neka večna ideja nekega placa, ki bi povezoval vse. Zdaj, če bo to kavarna ali pa lokal ali pa karkoli podobnega, bo še zmeraj profiliran glede na profil, ne bodo hodili in circuit boysi in neke, bi si predstavljal circuit boysi in si predstavljam kakšno veteranko, lezbično aktivistko. Ne vem, drugo so neki avtonomni prostori, ki si načeloma kao v ideji niso vezani tem nekim razpisnim mehanizmom, pa kazalnikom, pa kaj više kotira na nekem razpisu, pa ne vem kaj, ker pa tudi se danes vzpostaviti cela umetnost. Tako da ne vem, malo me je intrigirala ta ideja sicer, da bi imel neko TV oddajo, kukor zadnja beseda, ampak bi imel to te circuit boja na eni strani, pa nekega queer aktivista na drugi, da bi se zravsala. Zdaj tako kako doseš to inicijativo in da bo to ostalo in da bo to vidno in da bo to imelo odmev in da bo to sprejeto in da bo to sprodvedlo nek nadaljni diskurs, I guess. Jaz bom zdaj tako malo zatežen. Jaz mislim, da je to, Mitja, kar ti želiš, lahko iskrena želja, ampak mislim, da ni realno. Da smo to videli že tudi pri družinskem zakoniku, ko smo te sirke od boj se imenovali Alfa, ali kako je že bilo, pa je bilo, no dobro, no, nekaj je bilo sodelovanje, ampak mislim, da konceptualno izhajamo iz različnih stvari in je, mislim, ne vem, zato Nivejo zdaj prvič slišam sicer, ampak kaj češ pri Niveji, ne moreš narediti kompromisa, kaj, prazna Niveja, ampak še vedno pa tist pokrovček ali kako, kaj je kompromis tukaj, če je, a veš, mislim, če si ti na stališču, da Niveja, ali pa če je dejstvo, da Niveja sodeluje pri genocidu v Palestini, kako boš tukaj naredil kompromis. In tukaj se mi zdi, da imamo res konceptualno različne pristope in tudi nikjer v tujini ne vidim nekega takega produktivnega sodelovanja. Prav nasprotno, v tujini vidim mainstream parado ponosa, pa queer parado ponosa. Ne? Kar je na nek način se vedno tudi žalostno videti, ampak je realnost tistega prostora. A veš, tista miza, za katero se moramo vsi usesti, ne, in kjer si ti rekel, da je treba to mizo razbiti, ne, in se po tleh usesti. Mislim, da je tukaj še vedno ta razlika, da eni se hočejo za mizo usesti ali pa že sedijo za to mizo. No. Ne vem, mogoče sem malo postal star zatežen peder, ampak ne verjamem več, no, v te stvari. Ampak če recimo pogledaš vsebinsko, a ne, recimo te velike korporacije imajo oddelke, ki se
dejansko aktivno ukvarjajo z vprašanjem, kako se mu jim že reče to, tem modelkom, pomahte mi. Ja. Ne. Diversity oddelki, ja. Ne gre sem za to, da navzven je PR-ovsko dobro. Gre tudi za to, da je v resnici kapitalizem, kapitalistični argument imajo, a ne, zadovoljen delavec je boljši sužen, a ne. Zato res skrbijo za neko, vem, ker sem kot Legebitrovc še takrat izvajal usposabljanja znotraj teh diversity oddelkov in ker smo delali delavnico Blue Eyes, Brown Eyes in je podjetje resno jemalo to, da je treba, a ne, spoštovati raznolikost, vključevati raznolikost, se boriti proti diskriminaciji, se boriti proti vsem oblikam diskriminacije. In v takem okolju ne moreš reči, da je to, jaz ne moram tega reči, da je to slabo, da se to razvija. Tudi to, da lansirajo velika podjetja sporočila o vključujočnosti LGBT oseb, jaz ne moram reči, da je to samo slabo, a ne, čeprav vidim, da je ozadje profit, čeprav vidim, da so v resnici hinavci, ker na drugi strani sprožajo en kup problematičnih stvari. Ampak efekt navzven je, da mavrična Nivea pride v vsako gospodinstvo in se tam tudi v takih okoljih, ki ne bi teh tem tematizirali, se zgodi nek pozitiven efekt, a ne? Doskrat tudi ljudje, ko, če pa on reče, da je LGBT ok, a ne? Če Janković reče, da je LGBT ok, kljub sem drugim negativnim stvarem, ki jih počne, pol je že ok. Ne moramo zanikati tega efekta, a ne? To je pri men problem. Ne moram reči, da ni ok, gremo v H&M in da je junija pač v Mauricah, ker vsi, ali pa v Ikejo, ker morajo vsi čez to Maurico, tudi največji homofobi. A ne? In ker ima ta efekt, a ne? Velika firma se je zavzela za to vprašanje, bože, vendar le nekaj na tem. A ne? Tam ni pa nujno treba, da predstavniki, ki je govori na paradi ponosa, parada naj postane politična. To bolj sem mislil. Jaz imam še ful vprašanj, ampak jih ne bom vprašal, ker ker pač moramo paziti tudi malo na naše energije in bom v bistvu zašel proti zaključku. Tudi ena stvar, ki sva jo z Barbaro govorila, je, da nekaj, kar pa je novo zadnjih nekaj let, je pa, da je vedno več javno notiranih oseb tako na nekih političnih funkcijah, kot drugih visokih funkcijah, ne samo starejših, čeprav večinoma, ampak tudi Sara, recimo ti, si bila na eni funkciji za, ja, tako, za nekaj časa, dokler pač predsednica ni naredila, kar je naredila. In me zanima, kakšne vplive vidite, da ima to na na LGBT gibanje kot tako, za LGBT osebe, na LGBT politike. Kaj so viri moči tega, pa tudi kateri viri slabosti lahko pridejo iz tega? Ok, glede na moje delovanje, itak največ, kar sem naredila v zvezi s tem, da se outiram, je to, da sem imela v bio na Instagramu zastavico maorično nekaj časa, pa vsake toliko objavim kakšen story v podporo LGBT skupnosti, a ne. Kaj dost več nisem naredila in v bistvu, tako, moja zgodba je dost drugačna, ker sem izvedela itak večina folka, ki se ni z mano pogovarjala ali pa ne pozna nekoga, ki me pozna, ne ve, da sem recimo zdaj v lezbičnem razmerju in jih to vedno šokira, ker sodim v okvir neke cis hetero ženske, ki ga zarisuje naša družba danes. Ne? Tako da jaz mislim, da mene tudi nikoli na moji poti to ni oviral, ker
ljudem ali ni očitno, ker oni si predstavljajo lezbiko na tak pa tak način. Ne? Ja, se mi zdi, da zelo lepo padam v te družbene vzorce sprejemljivega, kaj naj bi bila ženska in kaj je ženstveno. In zaradi tega se nikoli tudi nisem soočala s tem, da bi bila diskriminirana na podlagi svoje spolne usmerjenosti. Kar je men pozitivno, po drugi strani me pa malo tepe po glavi, ker se mi zdi, da pač imam vsaj neko kapaciteto, da bi bolj spregovorila o tem, ampak ja, kakor sem že rekla, sem pač delovala vedno v drugačnih organizacijah na drugih področjih. Se mi zdi pa, ne vem, mene zelo preseneča, ker trenutno delam s Simonom, Maljevcem, in v bistvu malo spremljam, kako njega družba sprejema. In se mi zdi, da poleg tega, da pač še vedno so tukaj neke osebne grožnje, mi je zelo zanimivo, da dejansko v javnosti kukor se zna velikrat profilirati ljudi na podlagi ali rase ali nacionalnosti, pri njem tega ne zaznavam toliko ali pa mogoče meni to ni toliko vidno. In se mi zdi, da ja, poleg nekih teh političnih diskreditacij, ki prihajajo recimo z druge strani, kukor je bil Nova 24 TV, TikTok, posnetek, kjer so res nesramno prikazali Simonovo zgodbo, se mi zdi, da pač je družba nekak na stran dala njegovo spolno usmerjenost. Da družba ve, da je on gej, da je v gejovskem razmerju, ampak tega ne postavlja v ospredje in v bistvu se mi zdi, da tudi ocenjujejo njegovo delo glede na delo, ki je opravljeno, ne glede na njegovo spolno usmerjenost. Ne, zdaj pa ne vem, ali sem jaz to narobe interpretirala. Ali... Mitja me nekaj kar dogleda. Razmišlja. Roman, bi mogoče ti na tej točki nadaljeval? Malo sem pristranski. Malo pa, ja. Na to vprašanje. No, mogoče je potrebno omeniti, da je do teh vstopov v politiko prišlo na neki točki, ki se ni zgodila sama od sebe. Se mi zdi, da če bi poskušal analizirati različne faze aktivizma, je na neki točki postalo jasno, da strani aktivizma lahko dosežeš as much, ne? In verjetno je del frustracije bilo, da ne pa cele zgodbe, karkoli je že ta zgodba bila. In ti vstopi v politiko iz aktivizma so se začeli dogajati, ne ponovno spet samo v Sloveniji, tudi ne v tujini imamo neke te primere. Tako da mislim, da je to deloma posledica tudi tega. Ne? Neke zavestne odločitve stopati na drugo stran in sprobati z druge strani tudi kakšno stvar narediti. Seveda, ko priješ na drugo stran, ne, potem to druga zgodba, druga razmerja in tako naprej. Mogoče lahko samo z vidika dekanstva na filozofski fakulteti kaj rečem, zato ker takrat, ko sem kandidiral za dekana, pa res, da nisem imel nobene konkurence, ne zaradi tega, ker sem bil tako dober, ampak ker sem bil edini. Sem se spraševal, tako bolj potiho sicer, ali bo moja spolna usmerjenost, ki je bila seveda jasna in razkrita, igrala kakšno vlogo pri volitvah ali pa pri tem celotnem delovanju. In tako nekaj časa sem potem razlagal naokrog, da ne, glejte, koliko smo pravzaprav vključujoča družba, mislim, kdo bi si mislil razkriti gej poziciji največje fakultete v države in nihče nima s tem težav in tako naprej. In tudi ne morem reči, da seveda jasno meni v obraz ni nihče nič rekel. Ampak, a ne, ko sem pa baje lastnoročno ukinul moški spol, takrat je pa shit hit the fan. Takrat pa je potem bila prva stvar gejevski dekan. Ne? Dve leti ni bilo nič glede tega nikjer, niti v desnih medijih. Ne? Ampak v trenutku, ko pa si nekaj naredil, kar mogoče nekomu ni bilo pa všeči, sem bil pa gejevski dekan. To je bil tudi trenutek, ko sem dobil grožnjo smrtjo, da bom visel na vislicah in tako naprej. Tam notar je prišlo in pri Simonu se mi zdi, da
na kakšnih momentih vidim, ne, lizanje ritke, pa ne vem, kaj se pojavlja skos. Ne. Mislim, se strinjam s tvojo oceno, se strinjam, da ne moramo reči, da se stvari niso spremenile, ne, da neki koraki so bili vendarle narejeni, nikoli pa ti koraki naprej, ali kakorkoli že, niso storjeni zavedno. Bojim se, a ne, ko si ti rekel, upam, da se ne bo zgodil to, da bomo imeli skupnega sovražnika, ga že imamo, se bojim, da jim postaja močnejši in če se nam bo zgodilo v drugem poskusu, da ta država postane provinca Madžarske, takrat bo res, ne, sranje. In zdaj tudi jaz hočem nekaj zaključiti, da bo pametno, pa se ne spomnim. Ja, skratka, hočem reči, tako tipično, ne, imamo ta plašč strpnosti, ne, ki si ga zelo radi oblečemo, sploh takrat, ko je zelo očitno, da je na drugi strani nekdo, ki tega plašča nima, ampak ne, ko pa pridajo kakšne stvari, ki nam stopijo na rep, ne, takrat pa ta plašč tako odleti in ves drek se zelo hitro pride na površje. No, tako da... Jaz se tudi ne morem, kaj da ne bi še en ampak velik omenil. Da, zelo mi je zanimivo, ko so v Ameriki, no, uzakonili poj pravico do istospolne poroke. Mislim, da je takrat Joe Biden rekel, da je več za ta cilj, niso naredili aktivisti, nosi boj, ne vem kaj, ampak serija Will and Grace, kakor je leta 98, mislim, da prišla na spored na ameriške ekrane, ker je pa prinesla to vprašanje gejevstva v sleherno ameriško domovanje. In to pač v te družinske kroge. In tukaj potem pač se odpre to vprašanje moči nekih medijskih vzebin, tudi če so pač fiktivne. Drugi velik ampak je pa tukaj potem pri tako imenovanih izdajalcih ali spola ali česa drugega, v smislu, če bomo pa imeli enkrat nekega gejevskega ministra, ki je pa desničar, kako bo pa potem to sprejeto, ali bo zaradi tega kakršnakoli večje simpatiziranje z vprašanji bolj radikalne narave od našega aktivizma, ali bo pač se ustavilo na nekih ravni poroke in posvojitev in lastniških pravic in podobnega. Ali pa, če imamo neko zvezdnico, ki je tudi trans in pač ne odpira vprašanj nebinarnosti in pravnega priznanja spola in podpore ljudim brez medicinske tranzicije, ali bomo zaradi tega ljudje po Sloveniji, ki jo gledajo v kulturnih domovih, res kaj več razumevanja in naklonjenosti do tega vprašanja za mlajše otroke in še zmeraj nasedajo ali pa ne nasedajo potem tem istim Nova 24 risankam o ministru Simonu, ki tranzira te otroke. Ne vem, jaz sem malo pesimističen tukaj, se mi zdi. Kje sem me pustil? Da, kje sem me pustil? Jaz še vedno praznujem to, da so osebi iz LGBT aktivizma prestopile tudi na stran pozicije moči in se postavile v institucijah, kot je parlament, pa zagovornik načela enakosti in tako naprej, ker v njih vidim, da je bil na ta način prebit nek steklen strop. To sem tako jaz doživljam. In če rabiš koga, ki res zna in ima voljo, energijo, strategije, znanje, kondicijo, potrpljenje, izkušnje, vzameš nekoga, ki si je 20 let, 30 let del v nevladnem sektorju, ki pozna preživetene strategije, ki res srcem in dušo je pri stvari. Meni so to ljudje, ki so res tako. Take ljudi hočemo na takih mestih, ker so sposobni. In potem se ti ljudje seveda zaletijo v sistem, ki pa ni ne narejen kot to, kar sem na začetku rekel, imamo en cilj, pro kateremu strmimo, ki je idealiziran in tako naprej. A torej ni idealizma, ne? Je neka real politika, ki je kupčkanje,
roka roko umije, jaz tebi to, ti meni ono, ki je trgovina, ki je strategija. In tam jaz mislim, da vsi na začetku zgubijo temo LGBT. Na to teme ne smejo nič delati, zaradi tega, ker bi takoj bili označeni kot pristranski. A ne? Pustimo ostati te, kako se reče, te predstavnike propagande, kot so Nova 24 in sateliti, ki a ne, v tem, da je Simon naredil priročnik za spolnost, ker govori o lizanju ritke, ne vidijo, da je to uporabnikom prijazna brošura, ki te uči tistega, kar te nihče ne nauči, kar vsi počnemo, ali a ne, večina ljudi počne, no, ne vsi, in je fajn, da ti nekdo pove, kako to počneš na način, da je ok. A ne? In ne vidijo ta preventivni potencial, ne vidijo te družbene koristi, a ne, ker oni vidijo tebe vedno kot družbenega hudiča. A ne? In te probajo na take ali drugačne načine. Pustimo to, oni ne bojo nikoli nič drugačni. Njihova naloga je propaganda in to znajo in delajo. A ne? Skratka, imajo velik potencial in se mi zdi, da končno lahko te njihove talente, a ne, tudi grejo v družbeno dobro za pri drugih vprašanjih. A ne? Hotel sem že to nasloviti. Jaz mislim, da ja, res imamo že tega sovražnika, ker kot ste videli, je desnica dvakrat že poskušala s kazenskim zakonikom, ki bi kriminaliziral govor o LGBT tematikah v šolah, kar je bolj radikalno, kot je Putin naredil. Dvakrat je padlo, ampak ko bojo na oblasti, lahko da ne bo padlo. A ne? In te pravice so reverzibilne in to se zdaj jasno vidi. A ne? Jasno se vidi, kako gremo retrogradno pri spolnih in reproduktivnih pravicah žensk. Jasno vidimo, kako a ne, kakšne, to so, če sledite, vidite, kako so iskrice, ki se kar tako nekako užigajo. A ne? Kar neenkrat neka lekarna več ne izda kontracepcijske tablete, ker je ugovor vesti. Kar neenkrat neka ginekologinja ne bo delala ginekoloških pregledov lesbiki, ker ona dela v Avstriji OBMP in je ugovor vesti. Kar neenkrat veliko ginekologin in ginekologov ne izvaja več splava zaradi tega, ker ugovor vesti. Kar naenkrat imamo manifestacije in po celi Sloveniji imamo tako imenovane za življenje, ker jaz ne vem, kjer življenje je to, kar oni zagovarjajo. Življenje po smrti in pred rojstvom, ker v meste jebajo glavo vaš čas. Kakšno življenje je to? Res, kakšno življenje? Skratka, in anti-gender, a ne? Skratka, en kup je teh stvari, ki se nekako svetlikajo, ampak se bojo združili v neko gibanje. Vidim, kako lezemo nazaj in kako zgubljamo teren. A ne? In bo treba zelo hitro se organizirati in udariti nazaj. Zaradi tega, ker bomo zgubili. Bomo zgubili, ker vidimo, da zgubljamo po številnih državah po Evropi, nikoli si ne bi mislil, zgubljamo. A ne? Te pravice, jaz nisem nikoli razumel, kaj pravice niso, so pridobljene. In potem, ja, jaz sem mislil, ko enkrat pridobiš, si pridobiš nazaj, ne smeš, ker ustavno sodišče bo reklo, ne smemo nazaj. Nobenega garanta ni, da ne bomo šli nazaj. A ne? In zato se moramo že zdaj nekako zorganizirati. In te osebe na pozicijah moči se mi zdi, da so lahko dobri zavezniki v teh bojih. A ne? In se mi zdi zato pomembno, da se je ta strop prebil. So neki garanti, a ne, da je tudi na drugi strani nekdo, ki bo lahko razumel in ki bo lahko nekako se aktiviral. To in še nekaj je bilo, ma sem pozabil spet. Domov, če se spomnim. Moje zadnje vprašanje bo ostalo v prostoru, ne bo namenjeno vam, ampak vsem. A ja, še nekaj? Ja. Imamo okay. Že desne politike, ki so LGBT bili, pač Jirk Haider recimo, a ne?
pa tudi drugi, recimo po Evropi, ki so LGBT in so na desnici in skrajni desnici, pa že Hitler jih je imel blizu, ne? Tako da tudi ti razmisliki bojo potrebno. Imamo potem neko malo manj radikalno varianto, ko imamo znotraj NSI-ja en kup nekih ljudi na pozicijah moči, ki so naše gore listi. In jih imajo ljudje zelo radi v resnici. A ne? In so, niso tudi vsi tako, ker na nek način ne moramo pa zdaj razumeti misel, da moramo biti vsi progresivni. Se tudi, a ne, ljudje so konservativni in pa pač, boh me pusti ta hrjek, tudi to je ok, a ne? Ne rabimo biti vsi progresivci. Rabimo samo ne širiti sovraštva eden do drugega. To mi je pomembno. Lahko sem pa konservativan in recimo verjamen v monogamijo, tudi če ne obstaja. A ne? Hočem reči, da ne, lahko smo različni, lahko smo konservativni in progresivni, ne rabi, ni nujno, da je vsak konservativc je nekdo, ki je proti človekovim pravicam ali pa ki je radikalen, ne? Ker to, kar štrli iz tega slovenskega morja, a ne, na desni strani, je ekstrem, a ne, ekstremi štrlijo, niso vsi taki followerji, liderja, ki bojo zagovarjali kriminalizacijo, tudi na desni strani ne, a ne. Niso vsi novinari na Novi 24, ki bojo uporabili najbolj možen ogaben jezik, zato da bojo predstavljali kot družbenega hudiča, a ne. Tako da tudi tukaj bi bil potreben dialog. Hvala, Mitja, v bistvu si, najprej sem si mislil, zdaj me je prekinil, v bistvu je zelo lepo ilustriral odgovor, pod eden od odgovorov na moje zadnje vprašanje, ki bi bilo, če je ta združitev ali pa začasna ali ne, to skupno delovanje, če je v bistvu to sploh realno ali utopično. In ja, odgovori so se že ves čas danes tu pojavljali, Mitja in Roman sta imela že malo dialog glede tega in pa tako. In ja, prepuščam tudi to nadalje v razmislek, zdaj pa samo še, če ima kdo kakšno vprašanje za katerega kolje oziroma katero koli gostjo. Edino, kar prosim je, da uporabite mikrofon zaradi tega, ker se snema. Ok. Potem pa vas lepo prosim, da se zahvalite Romanu, Sari, Metodu in Miti za iskrenost in čas. In hvala tudi vsem, ki ste bili tukaj.